Por exemplo. Donsi je, kjer dan je donsi? Donsi je nedelja 13. decembra, ne? Čaki, grem kar v avto. Puno. Pa sneg. Pa sneg. Znači, 13. decembra je donsi. Vitam zuni, kako je. Ne bo glik nekaj baš. Fren. Itak da bo. Pa res? Ma šipa. Črne šipe. Mislim, šel počne črne šipe. Zaprljene zbore. Ehtomega nefeltne. Še nekaj, ne znam. Zaprl nas bojo, gledam. Ampak, kaj što da sem bil na delenki, da sem naporil, ne? Čaki, prepet, folk, prepet se morate zmeri, kaj so vse to v avto. En turan za mano, ne? Ja. Turan? Ja, turan navaden. Aha, pač. In policaj za njemu. A, mamo, mi zašla sem div. Ja. Ok. In policaj za njemu. In speljamo se semafore, lučki, paš ga je policaj. Ne ser. Turana ostavi. Viš kaj, preizkušnjo imamo? A sem zadnji vam povedal vse tablice, se pravi, to je... Aha, še to je tablice vam zadnji, se pravi... To je pa padavina. Ja, pa če smeš te tablice, ne? Ja, sploh če je tuja. Pa avto ni registar. Vse. 3-3-5 je. 3-3-5 je, v glavnem, danes imamo shakedown. A ja, uno si dal gor? Ja, ja. Shakedown je v bistvu še bil, ne? Zame. Spet ne rabiš vse povedati. Ja. Grozdaj sem že cel teden voz, v bistvu, z avtom okol. Koletek je že, ni več tedni koletek. Jih je polovil, a? Ja, pre 280 je zabil gube not, pa da. 280? Pač računal sem po obratih, kaj ti pa sem na 260. A mapo si že dal drugo gor? Aha, sam, kaj je problem zdaj? Kaj je problem? Slup, da drsi. Tako da je na moških... Dobar, dobro da držuje. Ni feelinga, pa klik. Kolik drsi? Prva, druga, drži, tretja, četrta, peta, šest, drži. Dobar, Erik, sklopko boš mogel zamenjati. Ja. Bože, drgač pa kaj, kako dela avto? Vse je Gucci? Dobar, v bistvu ful dobro se drži, več nekaj. Kaj imamo gume gor? All season. Continental. To bo dobro. Continental prav tako še ni videl. To so neke ameriške. Ameriške gume so gor, jaro. Lučke svetijo to more, ker je BMW. Vseh ni toliko trgač. Bolj je ful več. Usne je noter, kurčenje pa čuma. Veselni aparat zadnji. Šiber, veselni aparat je v zadnji. Upam, da ga ne mora biti. Kaj je tukle gor? Kao, kjero smer se peljamo, ne? West. West. West side is the best. Fucking kompas imaš ono, me jebeš. Pa, klemaš za ono gražen rad, mislim, da je tudi pojel se. Bi se nekaj lodil, no? Ma neke opreme. Dobre. Ludnik je, jaz bi še pol v kran. Gremo pa neko osa še. Div pa to pak se, kada bomo zapolila. Kran? Ali? Ja. Mislim to delat ću. Kaj? Kaj naravno je skranio? Inač, dobro. Fren!
malo smo zajevali, jebi ga. Ne da šiber otpremo, da se kje vidi. Kukam zdaj svetlobe na ravne, bolano. Ne, budala. Kaj SOS kličeš? Fred, daj se prita v mokroje. Vsaj dela, ne? Dobar, to je pa tudi res. Rakit ne mogoče sneg ne? Ne mogoče, zih je sneg na rakit. Sam tam, tu će biš za 1.6, ne? Kaj? Tam je isti kurac, će biš za 1.6, znači ni fore. Ja, dobro se. Ovo. Znači, šipo imamo počeno. Zatrnene šajbe imamo spredne, tako kar konkretno. Vzadi imamo tabelco ameriško gor. Kje imamo probne nalimane? Šipi ga. Ok. Dobar, ne? Pa feltner. Dobar, kaj boš s feltnami? Itak si preizkušnje dvignil. Ja, mislim še, da niso homologiran. Avto je ameriški, noč ni homologiran. Ti to bi jaz sem predstavil, ne? Ja, vse bomo probal. Mogoče kaj na vrati. A, di. A ja ne moram odpred vrati, tako da... A ja če sovoznika vrata hodno ven. Aktuator je šel, kaj ne? Mene pa na entriju za nanja kljuka šla. Bože... Gražemo pa zikaš na akcij trgal, po moj dan sveš. A ja, tukaj Wilhopa. Ja. To sem pa že videl. To je smrt za akcij. Ja, vem, ja. Čim čutim jaz, da mi začnem Wilhopat, spustim gas, stari. Ja, sem kom. Jaz se zmeri napsihiram. Valjda ne bomo spuščen, ne? Ja, mislim. Armatura. Enkrat bi lah, ne? To smo že uničili. Akcije pa še nisem zlomil, jaz nobene. Sem pa difol že par spohol. Prvo se voziš. Bilo tega. Koliko si difol uničil? Jaz sem 4. Evo, pa moš pa zdaj. Moj fiks več. Nareš? Ja. Ja, na C-ju sem 2. A ja, dobro, tu smo. Na kompaktu sem enega, na Daily, ne? Ja, na Taviošenu. Ja, na poligonu pa ne broji, ne? Ja, kaj. To je potrošen materijal, sedaj gremo isto po div, zato pač div je skozi manjkuje, ne? Tarez. To je isto. Letos bo jezik šli ene 4 akse vsaj, pa eni 3 difi. Pizda. Pa što tako je? Potrošen materijal. Če bo ful držav, pa ful več, ne? To mu dođe kao redovno državanje. Ja. A, di je. Dajem, no bomo videli. I starta biti mi se jedan kaj je prvo, kao veliko budžet, ne? Ja. You heard it here first, folks. Budget 335T drift car. Rad se pa tako ful kulturno pele avto, smo si ga ne predstavljam za drift, ono. Ja. Samo kakšen rondo. Ne vem, tako, veš kaj, zakaj mislim, tako, ker je tak civiliziran, kulturen avto. Ka 46, kaj je pač vojene kulture. Mah, kurec je kulture. Tudi 36, kaj ono da sta oba, mislim, ful enega rodno je za se več sliška kle. Ful takih malenkosti je več, kakor pri tem avto se mi zdi, no. Mislim, če je... Je pa res, da je 10 let novejši od opeh. Je on kaj že, no? Eurofighter, lahko drifter, ne? Dobar. Sam realno tam nič ni dal ta več. Eurofighter je res nič, basically. Samo oblika je še lih. Kaj, ta šel domov službeni, malo? Eurofighter, vsi, ki ne veste, je od HGK-a drift avto, ki je osnovan na E92 šasi. Noter ima v bistvu po želji, kjerkoli hočeš motor, ti porinajo. Ja, načelo ima tisto LS, ne? Ja, ampak lahko imaš tudi že izijat, kot bi ima James Dean se mi zdi pa tako. Mislim, da lahko je vrš kerpar. Sam tudi LS in they're not all the same, ne? Od Kaudererja, ne od Kaudererja, ja, od Kaudererja. Ja, Kaudererja, mislim, da ni on to najhujši. No, veš, sedaj lih to, ne? Tudi že par LS imaš ful enih različnih verzij motorja. Klepa, to kdar si? Jaro. Kdaj pa vam
moje, da je že kle. Gremo gražno prvat, krstiti. Da je prta. Gremo, itak, da razbijemo nekaj. No, vsi, ki ne veste, na Rudniku imajo novo garažno oziroma parkirno hišo. Tukaj je drift staje. O, bo kurec, friend. Kur neki. V glavnem Tokyo Drift, monci. Nesposobno. Moja se ima strela nazaj. Gremo ven. Daj mu meda. Dobar je. Malo uklele, da mu pa je pirožlaja. Ja. Ful so tanki po moje, no. A, to je... Zdaj bomo gasno, pa pa se pa vidimo, kaj domom prije. Poz. Ja, dokler domna čakamo, sva še poprla hud. Da vidite malo. Pa što vse je stok. Vse je stok? Pa čim tanki. Te kabli ne zgledajo stok. Stok so stok. Ha? So stok. What the fuck? Ja. What the fuck, cluster fuck? Užas, BMW. Intake. Intake, charge pipe, blower. Aha, to je v bistvu vse, kar je takrat falil, ki smo snemali, ki ste videli. Ne, to je bilo že gor, ne? Razen. Ja, intake ni bilo. Tega ni bilo, ja. Tudi tega po moje ni bilo. To, inlet pipes pač, ja. Ja. Intake kot filtra. Tu drugače 600 euro. Kova? Intake? Ja. Ta v hiši je pa ta. Kako je to? eBay klanica AIG 150. Nice, nice. Dobro, filtri so rabljeni, spucali ste jih? Sem naročil nove. Aha, a ja, se da, tudi to dobiti. Ja, ja. 100 euro so, plus dragi. Dobro, zgleda prav dobro, ej. Ja, moje sveže. Čakamo zdaj še domna. Bom pa zdaj unika ne veste. Torej... BMW 335 je bil pri tej generaciji znan kot Baby M. Kaj je bila fora? Fora je bila, da tega motorja, 1.54 B30, ni v bistvu naredil BMW. Motor je razvila Alpina za svoje potrebe. Naredili so pa 4 turbo motor, ki ima full headrooma in samo z boltoni prijaš na 400 cc konjev. Če hočeš zdaj kaj več, imaš tudi namenske kite, zato imaš single turbo kit, imaš twin turbo kit z večjimi turbinami ali pa z eno dosti večjo turbino, ki te prpele na ene 600 ali pa ne vem, single turbo kiti so tam, tudi do 800 konjev, no, cc. In za teh 800 konjev rabiš cca 5000 evrov, se mi zdi, ker v tem svetu, kar se tuninga pa tega tiče, ni velik. Za 5 evrov imaš kaj, M50 B25 turbo sestavljen, recimo. Po moje domaš, ja, zikrat. Se mi zdi, to je neka taka osnova, recimo, za nek zanimiv projekt, da dobiš neko lepo cifro, recimo ene 400-500 konjev, no. Ja. Ker je tukaj s tem, sam da je to pač daily, friendly, med pač tem kao uno. Pač bolj kao, po moje, no? Je, definitivno je. Ker je še vedno... Že v štartu je turbo motor, ja. In pač je pripravljen na to, no. Sicer, če hočeš res velike konje iz tega motorja potegant... Moraš spet delati na njemu ful, ja. Ja. Ampak, če neš drugega, moraš vsaj dih tega na glavi. 400 konjev je uno že redi, ne? Redi ja, ja, ne, 400 plus. 400 in 500 redi, ja. Če gledaš bottom end, je redi za kar hočeš. Za 600-700 konjev moraš zamenjati samo dihtanga na glavi pa vijake na glavi, tako da tudi to se dobijo od Alpine namensko. Ja. Alpina ima prej te dihtanga za glavo in vijake, lih za tega, ker so oni ta motor pol tudi uporabili v svojih biturbo modelih. In so imeli tam dosti več konjev te motorje. Ja. In so bili tudi, ja, to je fun fact pri teh motorjih, da dejansko pač ni ga sploh razvil BMW, ampak je razvila Alpina, posledično so tudi pač večino teh upgraded kosov naredili kar sami za svoje avte. In ja. Meni osebno, unika ne veste, jaz sem hotel pred M3-em kupiti 335 E92, pa me je takrat prodajalec napel, tako da sem zadnji dan šel gledat, pač šel sem na Autonet, prvo sem Autonet. In je bil M3.
kaj je bilo fora? Jaz sem imel pogoje, pač zadnji pogon, naročen menjalnik pa 300 konjev plus. To so bili moji trije pogoji za avto. To sem upisal, sicer nisem mogel izvrti pogona na avtonetu, to, če gledaš kdo iz avtoneta, zrihti, to je takrat dejansko je mislim, da je bil samo ta M3 gor. Je pa za ful nizko ceno, ne? Nisem do sploh cene. Nisem sploh cene izbral. Ali s kje obstaja ročnega na 300 konjev? Ja, takrat ni bilo nič, to je bilo 2016 po zim. Nič pametnega ni bilo, nič. Mogoče je bil kakšen F-type Jaguar, ampak ono je bilo tako 70 jurjev, vsem skup. Ne, model. Tako da ja, potem sem bil prisiljen kupiti M3-a. Jebi ga. Nič, to je to. Še zmeri čakamo domna, klesamo pred nekom, na rudniku. Potem ga pa še malo zapeljati, pa še kaj posneti. Ajde, se vidimo, pos. Kar smo dobili obvestilo, da je tukaj, zdaj, ko bomo zavili levo, pa šli čez most, policijska kontrola, tako da, a gremo probat, ali kaj bomo? Se bom priden ga naredil. Ajde, ajde, vidimo, če bo prošli. Laganica, lepo. Miri se tam, da bo. Po moje da bo. Po moje se kaj počeš? Ne, ne vidim, spustijo. Res? Vse mene tudi velikrat, sam kadr me ne. Lahko pa rečem iskreno, da sem imel večkrat dobre izkušnje, kakor slabe. Ja. Osebno sem imel večkrat dobre. Deset, dobro. Ja, dobesedno. Kolikrat bi lahko že na jebu, pa so rekel, ajde debil, pej domov. Da te ne gledam. A so že spihali? Moj, sploh ni. Kleso bi po moje, če že. Moje drgeni so bilo. Nasadi in zelenjava. Kupanje, brate. Gle, zdaj števc? Peta, ne? Kas? Ne zde. A veš, kaj je... A ja, začel drset. Ja. Sem rekel, da nož gazdili kle na gazijo, čez ta most ima, da poletimo. Sama zdaj le. Kva je zdaj s poligonom? Kdaj se bo začela sezona? A imamo kakšen okviren datum? Poligon se odpre 3. aprila. 3. aprila? Ja. Ok, to je... Ampak to... Zdaj? Pizda. Čez 3 tedna, ja. Ja. Ampak bo samo za voznike pač. Ok. Za rento, za učenje pa za šoferje. Torej drift, čole in vse ostalo bo? In vozniki lahko da s vami avti, ne, samo se sam zašpere. Ok, torej, brez gleda avto sicer, ampak poligon bo obratoval, lahko si boste zrentali avto, lahko boste prišli v drift čolo, lahko boste s svojim avtom prišli na poligon. Tako da, 3. aprila... Moramo biti pač v mehuričkih, to da se skladija, ne? Ja, ja, tako. Ampak čim manj mehuričko za pocajal, ker... Da ne bo polno... Kako velja za športne aktivnosti, da... Ja, ja, tako. Zdaj ne bo to vzel kot športna aktivnost, ampak zvorenje, ne? Ja, ja. Da so zdaj kregali, pač čim manj ljudi bolje. To je res. Slišal ste, 3. aprila onka bi se hotel upisati v drift čolo, recimo temu tako. Bi se hotel barjavati, ki bi hotel prijeti voziti svojim avtom. Kontaktirajte res Gazmik Drift Poligon, magar na Facebooku ali pa mail. Facebook, Instagram, mail, vse v bistvu. Telefonska, vse. Vse imate gor, vse imate na Facebooku tudi gor. Trenutno zaenkrat že piše permanently closed, ampak s 3. aprilom se bo spremenil tudi telefonsko imate na Facebooku in vse, tako da kar poklicati pa se zmeniti, bo najboljš. Je pa drugač že učenje, že 2 vikenda zasedena. Aha. Dajte prvi pol 17. aprila, ne? Ok. Pač, hitro se pila, no? Ja, ja. No se, čim prej, ne? Oni, ki ste že bili, veste približen kako je, da zmeri pač še tam 5-10 ljudi, ki čaka v vrsti, da bi se vozil. Za drift čolo je pa itak, v vsakem primeru treba se vnaprej najaviti. In za rento je treba. In za rento se je tudi že zdaj treba v bistvu vnaprej najaviti. Pač se najaviš, da se dobiče termin. Pol pa pač, če slučajno ni takrat cajt, bote pač pošli en vikend kasnej.
Kaj je to imelo prvo? Nice. Malo sem bil prepozen sicer. A mislim da rad bi im kazan zdaj, ker če to YouTube, pa to... Možda krompirček će celo glavo skoči. Pa, po moje da ne moraš, bomo videli. Ali bo voice filter. Uno bomo dali, k... kva so že? Kama je napreverjeno. Ja. Pa moj drug kader im v zadnju pokaže, jo saj zajedno. Jaz ne moram vreti, da je sneg, jaro. Pač, cel teden smo imeli 20 stopin, model. Ja, sem vedel, da bo sneg. Tole zdaj pa ja, vertik. Ja, vse vsak let je sneg. Ja, se to je reči. Če ne drugega, pa za 1. maj. Še aprila bo sneg. Ja, se takrat je bilo za 1. maj. Kva pa to? 34. Karavan, kamatarka. En paket. Ja, paket. Da, skor bi najahal. Kako sem vam rekel že prej, 13. december. Včeraj je bilo pa 20 stopinj. Drugač ni 13. december, danes je 14. marc, by the way. What the fuck, model? You fucking serious right now. Si resen. Sem trokeran? Ne. Opa. O, ko je to tunel? Klele je vrelo. Downpipe i grme. Tretja pa cego na gas.
Frensko sec ne gaje, mene ima završil v Jarku. Ali ga golf obrača zdaj. Če pa golf obrača, pa mislim, da bolj, da tudi mi obrnemo. Adio, jaz po Air Maxicah, Jaro, da ne bom ni tirint mogo. Je težo avto, da bi se bilo. Gotovo. Je konca? Če ameriški all season prinesejo sneg. Ja, doma pa ne bo mogel, ono pa odprt div, ne? Ja. Ne more obrnet, ne more gor, ne more enač. Smo se zajebali. Vsi za leto celi, vse se mogli stavljati. Lej, to kak je avto za nami. Adio. Kva smo naredili? Friend. Evo, content. Content, naredili smo zastoj na rekitni. Dej nehi. Dva BMW-ja zajebala vsem dan. Adio. Domen J turn, veš ko? Bom zdaj probo gurat. Bomo zdaj čaki. Ja, obrn, to je to, ne? Obrn, ni druge. Dovolj ti je lepo, pa. Kaj? Pač ne, ne v Rikard svaz, dobrn, ne? Nekaj je. Gleda, da bo. Oh. Tu mogo že štarta, ne? Da ja. Rekla se bo za do potpečenja. Znači, to je to, vroče je. Jaz bom ugasnil, ker mi zmanjkuje placa. Se vidimo. Se je ostavil. Plug. Ha? Plug. Ne, seri. To, kralju, zdaj gremo lahko nazaj gor.
meal ticket, ticket, meal ticket, ticket, comma, still in my liver, real nickels in my condom, feel hit me back, feel this one with a powder pack, pill bring me back, feel this one out in California. The blow is good, the hoe is good, the show is good, you know it's grub. Cool as me out front, that can't cool stoke, can't folk, you know it's love. Cleanest tie, no head and shoulders, hoe, you know it's grub. Shout out to my kinfolk, just got on that Coca-Cola scrub. Watch my profile and my go-kart, this my getaway is hey, say to pravi Žiga. A ta auto je bil na dražbi, kam odsisa. Žiga, 46 ali 92? 46, to je 92, s 4 vrati pa kaj. Čekaj, 30 je bilo pol tu, te 31, te 32, te 33. To ni bilo kupeja, E30 je bila dvovratna limuzina. Perfekt. In tri vrata pa bo šli do domokvirček. In pa so šli drkat s cifre na ta novi. Ja. Ti tudi je 46, pač okej. Okay. Pa res 46, pa pol imeli CI. Pa so pri 90 seri začeli jebati. 90 je bila prva. Mislim, da se to ta generacija, ne? 6, 9, 10, 10, 10. Od 2, 5 do 2, 11, 2, 12. Pol prodaja lahko več različnih kosov. Ja, dobesedno. Dobesedno, pljačkanje folka. Čeprav dobro, če tu gledaš 36, je bila najboljša. Sredo odbijač, zadnji odbijač luči, žmigo ti ne paše, ko pa je nalivo, ampak večino stvari paše, pragovi, zadnji odbijač, sredo odbijač, vse take stvari. Ni neke razlike. 46 je že malo drugače. Odbijač je že ne paše. Odvisno od facelifta, po moje. Mislim, facelift paše, ne? Na pa pa Pio bring me back feel this way da sem malo širši ali pa kaj da zgodi. Nečko. To je to. Prima. Pokaž kaj avto zmoriš. Zaprl? Meni se zdi, da se odprl šlok. Lev motorček je na desni strani, desa na levi. Sega. Ajde. Dobre. Ajde. Neki ruži na avto. Zdrav svega. Greva pogledat, kaj ruži na avto. Ja. Pragovi so še gor. Tak samo. Kaj je zadi zihor? Spredi mora biti, ne? Tato spredi ni okej. To je isto okej. Lej, kako imaš ti v zadnji snega grozde? Ni sneg to glasno. Ja, nego? Ni to ni tako plavo. Dej, kako imaš kamero, jaz noću hlen mazat. Sam pogledaj spodič, kada mi se. Bomo na glavu obrnil. Mene prvo žao futič, bo na glavu obrnil. Eki je ni. Ne vidim, čovke, ko je to? A, evo ga. Je neki, ne? Na to na uni strani mi izgleda. Ja, na uni strani mi izgleda. Ne. Kva? Tu je na uni. Zagleda na sredini, pod difom. Zdaj še kaj ozadi. Aj, kot. Ne vedem. Prvo kaj. Ja, nabrosi sneg pa je dal porinut. Ok, nismo noč resnega sfukar, ena plastika ima obi si. Ja, sem pa kasajljaki zdaj, ne? Kaj? Kasajljaki. Ja, malenkosti. Ko se ruži. Sej, to se peloš dokler ne odpade, kaj bet?
Zakaj misliš, da jaz na M3-u nijem nobene plastike v spodnji? Ne vem, če so drage. Tudi, ampak ble so gor, ne, tako da. Primarno je problem, da sem imel prej ni za kauto in da je vse odpadal dol. Klej je bil pa bolj problem sneg. Ok. To je to. Mi smo zaključili za danes, snemanjem se mi zdi, bom še prišel, če okej tazga vmes, ampak zaenkrat tudi to avto ste videli, zadeva dela. Tukaj pa tam kakšno stvar bo treba potujkati, kakšno plastiko prišraufati nazaj. Ali prišraufati dol. Ampak all in all se mi zdi kar v redu. Kaj ti praviš, si zadovoljen z avtom drugače? Pa vrede, ne. Zdržuje 5 dni, ne. Zdržuje 5 dni. Teranja. Ne, tako mislim, all in all si zadovoljen s tem, kar si plačil za ta avto. To ja. Misliš, da bo to? Samo bomo šli na koncu, da ko bo res vse na njemu gor, ne? Če se bo obnašati, kako smo hoteli, da se obnaša. Ne, ne. Gevinde je glavna stvar, po moje. Da vidiš, kako se bo avto pelo. Gevinde, puše, bremze, no, dobro, ja, ok. Strajnik. To je itak. Ima mnogo tega. Ima mnogo tega. Stay tuned, na avto se bo dosti stvari delali, tudi to bomo posneli. Si doma. Tako da, to je to, lepo se imejte, pos. Peace. Garažo fake.